SNG Drama Ljubljana je izdala prvo monografijo posvečeno veliki gledališki in filmski dami Mileni Zupančič. Ta ponuja celostni pregled doslej še neobjavljenih podrobnosti iz njenega poklicnega in zasebnega življenja. Z monografijo se je ljubljanska drama poklonila svoji sodelavki in ljubljenki občinstva. Sicer pa gre za eno redkih monografij v Sloveniji, ki je posvečena kakšnemu igralcu oziroma igralki. Z monografijo o Mileni Zupančič pa v SNG Drami začenjajo niz tovrstnih edicij.